Na ginekološko-porodnem oddelku na Ptuju so leta 2021 pričeli s porodom mamice Monike, ki je rodila hči Izabelo, in mamice Sabrine, ki je rodila hči Ivono. V letu 2020 pa so v ptujski bolnišnici zabeležili 836 porodov in skupno se je rodilo 843 otrok. Med njimi je bilo 425 deklic in 418 dečkov, 9 parov pa je bilo dvojčkov. S številkami porodov v porodnišnici na Ptuju v letu 2020 smo zelo zadovoljni. Namreč to je posebno leto, pri katerem moramo vsi vedeti, da ni veliko rojstev, če pogledamo Slovenijo, zato dvig števila porodov v porodnišnici na Ptuj za več kot 1% je za nas uspeh. Če pa pogledamo obdobje od leta 2019, leto 2019 in leto 2020, pa lahko rečemo, da se je v zadnjih dveh letih število porodov v porodnišnici na Ptuju dvignilo za 5%, kar je še lepše. Lani je bilo delo posebno zaradi epidemije koronavirusa. Jaz rada odgovorim na to, da se zaposleni skoraj ne vidimo brez mask v tem letu, oziroma se ne vidimo brez mask v službi v tem letu. To leto je zagotovo zaznamovalo tudi delo v porodnišnici. Če pogledamo mogoče spomladanski del, bi jaz lahko rekla, da smo takrat trenirali za to, kar delamo zdaj jeseni. Zadovoljna sem, delamo dobro, delamo varno. Nekontroliranih vnosov za enkrat v porodnišnico nismo imeli. Smo pa že v jesenskem delu rodili 7 porodnic, ki so imele akutno okužbo. Vse so imele blage oblike bolezni. Speljali pa smo porode zelo porodnici prijazno, sicer v zaščitni opremi, ampak je kar šlo. Na oddelku se po najboljših močeh trudijo v danih pogojih dela doprinesti najlepše trenutke porodne izkušnje. Naša porodnišnica oziroma naš ginekološko-porodni oddelek je, bi rekla, dobro opremljen z pripomočki in aparati, ki so potrebni za dobro strokovno delo. Vedno si seveda še želimo kaj zraven. V lanskem letu smo dobili še eno novo sodobno porodno posteljo, tako da porodne postelje v porodnem bloku so zdaj vse zelo sodobne in praktično najnovejše. Omogočajo rojevanje v vseh položajih. V letu 2021 si želijo izboljšanja pogojev dela in tudi nabavo določene nove opreme. Če se osredotočim na porodnišnico, je veliki projekt, ki je načrtovan, je generalna obnova sanitarnih blokov v celotni porodnišnici. To je obljubljeno, da bomo izvedli v prvi polovici leta 2021. Od aparatov, ki nam olajšajo delo in ki nam omogočajo še bolj strokovno delo, pa si želimo še en mobilni ultrazvočni aparat. Da delo na ginekološko-porodnem oddelku na Ptuju poteka tekoče, se trudi 7 specialistov ginekologije in porodništva ter 3 specializanti. Skupno z negovalnim kadrom je zaposlenih 56 oseb. Kaj vse počnemo? Veliko delamo. Poleg tega, da delamo porodnišnico, v kateri se pač vedno trudimo približati se porodnicam, jim omogočati čim bolj prijetno bivanje pri nas ob zagotavljanju stroke, se seveda veliko dela tudi na področju ginekologije. Zelo močno imamo razvito dejavnost uroginekologije. Uroginekologija je na ginekološko-porodnem oddelku že zelo tradicionalna, bi rekla, dolgoletna subspecialnost tega področja. Smo bolnišnica sekundarnega nivoja, ki delamo med največ operacij za stresno urinsko inkontinenco, torej za uhajanje vode pri ženskah. Potem smo zelo dobri na področju laparoskopske operative. Operiramo laparoskopsko, torej skozi luknjice, vse nerakaste spremembe iz področja ginekologije. Delamo laparoskopske histerektomije, totalne laparoskopske supracervikalne histerektomije, laparoskopske operacije jajcevodov, jajčnikov,
Delamo pa tudi klasične operacije, kadar je to potrebno, torej operacije s prerezanjem trebuha in delamo veliko vaginalne kirurgije, ki je potrebna pri različnih zdrsih maternice, pri zdrsih mehurja, črevesa. Skratka, celostno obravnavamo žensko na področju ginekologije po najsodobnejših metodah. V splošni bolnišnici doktorja Jožeta Potrča Ptuj izvajajo različne vrste porodov. Pri nas rojevamo v vseh položajih, rojevamo tudi v vodi, vključno z iztisom v vodi. Seveda ob predhodnem pregledu ženske, pripravi ženske na to in seveda želji ženske o tem. V porodnišnici se veliko poslužujemo različnih sprostitvenih tehnik. Imamo tudi, veliko uporabljamo tuširanje kot sproščanje. Uporabljamo tudi dosti v porodni sobi žogo, pručko, imamo vrv za lažje spuščanje otroka v porodni kanal, če to ženska želi. Poleg tega pa seveda veliko porodnice oblagamo z toplimi oblogami, uporabljamo masažo, veliko se posvečamo masaži presredka, zato smo tudi v zadnjih letih močno znižali odstotek prerezanja presredka, torej epiziotomij, in povečali odstotek žensk, ki rodijo brez poškodbe porodne poti. Jeseni leta 2019 so ponovno aktivirali uporabo epiduralne analgezije pri porodu. Takrat smo začeli lepo počasi. 8 epiduralnih smo naredili v sodelovanju z anesteziologi v letu 2019. V letu 2020 pa je ta številka 67 in smo na njo zelo ponosni. Ponosni smo pa tudi na to, da dajemo, da naši anesteziologi nastavijo tak način lajšanja bolečine, torej takšno epiduralno analgezijo, da je ženska še vedno mobilna, pomična in da tudi zaznava na koncu občutek za tiščanje. S tem se izognemo eventuelnim težjim iztisom. Vse epiduralne analgezije so v lanskem letu potekale dobro in ponovna uporaba takšnih porodov je bila strani vodstva bolnišnice pravilna odločitev. Ob tej priložnosti je prav, da povem, da brez izrazite podpore vodstva bolnišnice in povečanega števila anesteziologov ter njihove pripravljenosti za intenzivno vključitev v lajšanje porodne bolečine tega projekta zagotovo v porodnišnici ne bi imeli. S svojim delom si je ptujski ginekološko-porodni oddelek pridobil odlično ime. Veliko delamo na tem, da bi se ženske pri nas počutile kot doma, da ne bi čutile potrebe, da rojevajo doma. Zelo sledimo vsem strokovnim novostim in zelo se prilagajamo na populacijo žensk, ki trenutno rojeva. Zato smo tudi uvedli prisotnost partnerja pri porodnici takrat, kadar ima recimo carski rez in je ta carski rez narejen v regionalni anesteziji, torej v spinalni, torej takrat, kadar ženska ne spi. To je, s tem jim v bistvu omogočimo tudi takrat, kadar ženska ne more vaginalno roditi in mora imeti carski rez, prvi stik z otrokom, tako mami kot očetu. Tudi prvi podoj naredimo v operacijski, če to dovoljujejo razmere. To je en delček tega odgovora. Drugi del bi rekla, veliko smo naredili na približevanju lajšanja porodne bolečine v sodelovanju z našimi anesteziologi. Torej uporabljamo, bi lahko že kar rekla, rutinsko ultivo, epiduralno analgezijo. Za lajšanje porodne bolečine v porodnišnici uporabljamo tudi oksidul. Skratka, na razpolago imamo trenutno vse metode, ki so za lajšanje porodne bolečine v porodništvu. V porodnišnici Ptuj se trudijo, da bi bila porodna izkušnja za vsako mamico lepa in nepozabna.